To mi je zanimivo, gle. Ja, to je ludo? Ja. A to? Ja, sem pravati, govoriti. Indijski. Sem pravati, dobro. A ti ker? To je dala muziko čez. Indijski lotos. Kaj to? Tuš. Seed pod, kaj je to? Soplodje. To je že seme? Cvet, ja. Sam ni še dosta rjavo. Mi gleda kot tuš, veš. Ja. To še malo nisem, zelo, ko sem videl nekole. Na reških popustah je. V šmarjeških, to pa vem, ja. Pa taki so to? Ja, ja. Samo te pa tukaj pol ven dajo, tukaj tam je topla voda, tamo, ne? Ja.